V tej nalogi imamo podano funkcijo f od x je sinus 2x minus sinus, potem pa oklepaju 2x plus pi. No in če hočemo narisati ta grafa in zapisati našo funkcijo v obliki f od x je a krat sinus bx, tole je amplituda, to pa frekvenca, moramo najprej to obliko malo spremeniti in zdaj si bomo pomagali tukaj z adicijskim izrekom. Če zdaj tole najprej prepišem za začetek sinus 2x, potem pa minus sinus 2x plus pi. Tole je adicijski izrek, za sinus vsote. Pa dajmo to narediti. Imamo sinus 2x kosinus pi, potem pa plus kosinus 2x sinus pi. Zdaj pi je 180, malo se moramo spomniti, kje je kosinus pozitiven. Tole je kosinus, tole bo pa sinus. To si kar vedno narišite, ker si lažje, če si tako v glavi takoj ne moramo predstavljati. Zdaj sinus 2x bo ostal sinus 2x, tukaj nimamo kaj. Kosinus pi, pa zdaj pogledamo, to je 180 stopinj, vidimo, da je tukaj kosinus minus 1. Kosinus 2x ostane tako kot je. Sinus pi je pa tukaj in je nič. Vemo, da je tukaj sinus nič, pa tukaj je nič. Torej, tole je nič in tega dela sploh ne bo. Se pravi, ves tale kvadrat del je minus sinus 2x. To je tole. Če prepišem še sinus 2x pa minus, kaj dobimo? Dobimo sinus 2x plus sinus 2x, kar je enako 2 sinus 2x. In to je zdaj naša funkcija. Mi smo to funkcijo malo preuredili. Spravili smo jo v to obliko, ki smo jo želeli. Se pravi, imamo f od x je 2 sinus 2x. Imamo našo amplitudo, imamo našo frekvenco, tako da zdaj moramo zračunati za naš graf še ničle. To pa pomeni, da bomo 2x, dajmo zapisati takole ničle, da bomo 2x izenačili s pi plus kpi. Se pravi, 2x je pi plus kpi. Če ne veste, zakaj je to, dajte si pogledati lastnosti grafa sinus. Delimo z 2 celotno enačbo in dobimo pi polovic plus kpi polovic. No in to bojo zdaj ničle. Gremo narisati naš graf. Najprej ničle. Ničle so, vidimo, pri pi polovic in potem na vsak pi polovic se ponovijo. Se pravi, ničla bo pri pi polovic, potem bo pri pi, pri 3 polovic, 2 pi, potem bo tukaj pri nič, pri minus pi polovic, pri minus pi. Tole so naše ničle. Potem amplituda, vidimo, da bo 2. Torej je zaloga vrednosti od minus 2 do 2. Se pravi, bojo vrhovi, bojo šli od minus 2 do 2, oziroma minimumi in maksimumi. Tako da to je zdaj to. Vmes med ničlami so te naši vrhovi, maksimumi, tako da dajmo zdaj narisati ta graf. Takole do dvojke, pa potem čez ničlo, do minus dvojke, pa na pi. No, tukaj sem malo falil, to je s prosto roko je. Sploh na računalnik ni tako preprosto to narisati, ampak bomo zdaj tudi pogledali to v programu za risanje grafov. Se pravi, naša funkcija je 2
To priporočam, da tudi sami, ne, naredite 2 sinus 2x. In zgleda takole, ne. Se pravi, ničle so tole. In če opišem še zalogo vrednosti, se pravi od 2 do minus 2. To je pa oziroma od minus 2 do 2. Takole bo prav, ne. Vidimo zdaj, to nam pove, ne, naša amplituda. Od 2 do minus 2 se spušča ta naša funkcija. To so pa ničle, ne. Začnejo se pri nič oziroma mi smo računali pi polovic in potem se ponavljajo na a je tole prav? Ja, je prav, ja. In potem se ponavljajo na pi polovica, ne. Tole je pi polovic, pi polovic, pi polovic in tako naprej.